Beletrina v živo. Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, dobrodošli v novi epizodi nadaljevanke Beletrina v živo. Danes se bomo pogovarjali s kolegom, gospodom, pisateljem Felixom Plohlom, grešnikom, ne, ja. Ki je pravkar pri Beletrini izdal drugo knjigo iz, dajmo tako reči, grešniškega cikla. Ne. Ja. Najprej bilo Vsi moji grehi, ja. Zdaj Grešnik na kvadrat. Pa bova začela z vprašanjem, ki se ponavadi z njim konča. Kaj je naslednji? Kaj bo naslednja knjiga? Novi grehi? Ne, Felixa Plohla. Kaj ne, bo? Grehi bojo malo počakali, ker mi je malo mogoče, malo mi mora uno le o sebi pisati, je še tok tem, ki jih je treba obdelati, tako da bom mogoče nadaljeval z grehi enkrat pozneje. Zdaj pa sem se nekako lotil pisanja tretje knjige, dejansko pa imam napisano že eno četrtino. Je čista fikcija. Zgodba se začne na Japonskem, v Tokiju, pol pa gre čez Amsterdam, Avstrijo in se konča z umorom v Murglah, ki ga pač pol pride preiskovati viška policija. Se gre za, v bistvu, sem pisal o jakuzah pa prostituciji. A lahko kar povzete kuno zelo na hitro. Čisto na kratko, okay. Spoiler alert, ne? Ena mlada, lepa ženska se je poročila z enim nepridipravom, ki je bil član te, ki je, se pravi kuritat, ki je imel ambicijo, da bi njegova življenjska želja je bila, da bi postal pač jakuza in pol pa je prosil tistega enega šefa, ki ga je poznal v jakuzah, enega šateja, če bi lahko postal člen, ni pa bil pa iz pravega testa. Sam pol pa je tale jakuza njega videl z ženo in ga je sprejel v tolpo le zaradi tega, da bi ga lahko pošiljal po zadatkih, da bo stražil prazna skladišča po celo noč, da bo on pač lahko bil z njegovo žensko. Pol pa je tale ugotovil, da ga ženska vara, pa je pretepil, ona je zbežala nazaj stricu. Zapleteno in še preden prideva do Murgel, ja. Da ne pokvarva užitka branja bravcem. Se strinjate? Se strinjam. Dobro. Zdaj pa res začniva, ne? Dajte ja. Se opisati z eno besedo. Namreč, vi ste marsikej, ne? Vi ste marsikej, med drugim pisatelj, ja. Ampak kako sami sebe vidite? Z eno besedo... Ajde, dve. A lahko z enim kratkim stavkom? Ampak kratki. Kot maček vedno se dočaka na noge. Odlično. Dober opis, ne? Pa drugače, jaz sem po mačku tudi dobil ime. Matka pa Foter sta se kregala, Foter je hotel fule na slovenska imena, Jure, Jaka, Miha, pa matka je rekla niti slučajno. Pol pa na televiziji bila risaka maček Felix in je Foter uno predlagal, kaj pa Felix, in to je sprejela iz prve, tako da sem ratu Felix. Odlično. Srečko po slovensko. Srečko, ja. V resnici pa v vaši dosedanji življenjski poti, ki jo opisujete tudi v svojih dveh knjigah, ja. Ni veliko govorilo o tem, da postanete pisatelj. In vi ste zdaj pisatelj. Ja. Tudi z nagradami. Ne? Z dvema knjigama in s tretjo na poti. Kako je ta pot šla? Jaz sem probal pisati ninja romane, ko sem bil. Glede na to, da ne marate pisati o sebi. Ne, da ne maram pisati o sebi, sem napisal že dve knjigi, rad bi probal še kaj drugega, rad bi se preizkusil v fikciji, zaradi tega, ker tele dve knjigi sem dejansko opisoval tist, kar se je zgodilo in ni bilo treba preveč razmišljati, kako bom jaz pač postavil tole radnjo, zaplet, pa kulminacijo, pa konec. Tole tretjo knjigo, ki jo pišem, tole sem začel od nule, se pravi, se mogu od začetka do konca vse nekak načrtovati, da se vse nekak poklapa, pa to je več izziv, kot pisati biografije. Kje in kako si postavljate meje? Vaše življenje dosedanje je bilo strašansko slikovito, na več kontinentih, z mnogimi upletenimi ljudmi. Kje, če kje si postavljate mejo pri tem, o čem pisati?
dejansko si ne postavljam nobenih mej, pišem pač tisto, kar čutim v temle trenutku, pol pa ne vem, pustim tole ležati nekaj časa, pa se vrnem čez, ne vem, 3-4 meseca, še enkrat preberem, da vidim, če mi je še zmeri v redu, če je, pustim tako, kakor je, če ni, spremenim kakšno zadevco. Nekatere zadeve, ki mi po 3-4 mesecih sploh niso več toliko všeč, tole, kar pustim, pa pišem nekaj drugega, se lotim pač druge zadeve. Vi recimo brez slehernih rezerv pišete o stvareh, o katerih moški ponavadi najraje molčijo, ne? Kot recimo, je recimo stiki s prostitutkami. Temu vi posvetite v tej drugi knjigi še posebej kar zelo veliko prostora. Ne? Ja. Kako je ta verizem vaš, ne? Je zelo zanimiv. Ne? Vi tukaj nimate nobene zadrege. Nimam nobene zadrege, pač prostitucija je zame služba kot vsaka druga, ono, te ženske pač delajo tisto, kar delajo, da nekaj zaslužijo. To zame ni ne vem kakšna tabu tema, ker jaz sem imel dosti stikov s prostitutkami, sem imel prostitutke prijateljice, prej ko sem prodajal krek v Los Angelesu, sem imel prostitutke, ki so kupovale zadevo od mene, ne vem, imel sem v Kanadi sem imel prostitutku sosedov, uno, ki je bila pri meni vsak dan, uno, so izklopili telefon, pol pa je klicarila od mene vse sorte, od socialnih delovcev, sodnikov, baby, dedija, ne vem, socialnih služb, vse sorte. Tako da sem jih nekak spoznal tudi z druge strani, ne le kot tale odnos mušterija pa pač prostitutka, ali pa ne vem, sem imel nekaj časa tudi svoje prostitutke, ona sem bil pimp, čeprav meni res ni bilo do tega, so pravzaprav one mene vlekle za rokav, a bi jaz lahko bila, pač, a bi lahko delala zate. Zakaj? Zaradi tega, ker sem pač skozi imel krov nad glavo, se pravi sobo v hotelu, sem imel skozi keš, sem skozi imel pač drogo. Razumem. In one v bistvu iščejo določeno sigurnost, pač včasih, ne vem, če recimo ne čutijo uno ta dan, da bi delali, pa to uno, njim treba skrbeti, če bojo lahko plačali sobo v hotelu, ali pa če bojo imeli kaj za kaditi, ali pa kar kol. Glede tistega, dost folka me je prašalo, kaj pa tisto, no, zaščita pa to, pa, a ti njo pol ščitiš pa to, če si njem pip pa to. Dejansko, ko se ono usede v avto in gre z nekom, ono, jaz tle nimam kaj, ono, ker jaz imam tudi svoje opravke, jaz moram prodajati pač drogo, da bom imel vse tisto, kar sem prej naštel, se pravi krov nad glavo, pa ne vem, keš, pa tako da v tem trenutku, ko je ona pač z mušterijo, jo ne morem zaščititi. Sem pa jo valjda ščitil, ker moja frendista Tamika, ki takrat ni delala za me, smo bili pač le frendi, ampak ona je imela težavo z tistimi gangbangeri iz White Fence, tamle v Hollywoodu, ker so hoteli pač jemati od nje najemnino zaradi tega, ker pač dela na njihovem teritoriju. Pa smo pol imeli obračune z njimi, ono, tako smo jo pač zaščitili, ono, jaz pa moj najboljši frend, pa še en kolega v nas pomel pač obračune. Vi, kot mi vsi, ne nazadnje, ne, prihajate iz, dajmo reči, razmeroma konservativnega okolja. Ja. Ne? Priznajmo si. Ja. Ne? In zdaj, kakšni so odzivi iz vašega okolja v Zahodni Bosni, morda v Sloveniji, kakšni so odzivi na vaše pisanje, na vaše zgodbe, na to, da opisujete in ubesedujete svoje življenje, ki je bilo, kot ste pravkar pojasnili, precej na robu, če ne čezen. Pa v glavnem ima podporo. A ste frajer? Kaj? A ste frajer med recimo prijatelji iz otroštva? Sem, pa me ful tistih prijateljev, s katerimi sem malo pogubil stike, zaradi tega, ker sem pač hodil po svetu, pa bil po zaporih, pa to, me podpirajo
in mi želijo vse najboljše in komaj da čakajo, kdaj bom prevedel knjige na srbo-hrvaščino, ker dosti njih tamle iz Bosne, uno, bi rad prebralo knjigo, pa ne znajo slovensko tako. Tako da sem se lotil prevajanja prve knjige. Sami prevajate? Sam prevajam, pol pa bom dal pač nekomu, da tole lektorira, uno preden si poiščem založnika nekje, ne vem, Bosna, Srbija, Hrvaška. Ampak imam občutek, da bom najboljš kar sam prevedel tole. Boste sami sebe prevajali, ja. Ne? Ja. Ko sva prej pogovarjala se o tem, da brez zadrege pišete o tem svojem življenju na robu, ravno tako brez zadrege pišete tudi o svoji recimo zaporniški karieri in o razlogih, ki vas je pripeljala ja. V zapor. Ne? Si tukaj morda postavljate kakšne meje, ko pišete, ali ste ravno tako neizprostni do sebe in do tistega obdobja? Tukaj si ne postavljam nobenih mej, pač napišem po resnici takole, kakor je bilo, zaradi tega, ker so meni veliko pisali po časopisih, pa to tako, da sem hodil na vikende z doba, sam poguglam svoje ime in mi pride, ne vem, 3-4 strani zadetkov, rezultatov in pol pa berem ono, kaj so meni pisali in se kar režim, ker vsak dan o sebi izvem nekaj novega. Tako da, če folk pač zanima ta stran mojega življenja, pol pa raj sam napišem takole, kukr se je to dejansko zgodilo, tako da lahko tudi primerijo s temi članki, ki so pisali v meni, da vidijo ono, koliko je razlika med resnico, pa temu bi rekel fake news. Ko človek bere vaši dve knjigi, jih tako bi rekel, odlikuje nek tak visok ritem, no, bom tako rekel. Ne? Ja. Se pravi, brez predaha pišete. Ne? Ja. Pa me zanima, in seveda, ne, ko človek bere, ne hote vleče vzporednice z avtori, svetovno znanimi avtori, ja. Pa me zanima, če ste in koga imeli za svoj vzor pri pisanju. Ste se po kom zgledovali? Sem bi navedel na prvem mestu Erik van Lustbaderja, ki je napisal en opus knjig o ninjah. Pol pa še, večkrat sem omenil tistega modrega ninja, ki je prihajal iz Srbije, ki ga je pisal Brane Mikolić pod pseudonimom Derek Finnegan. Pa ne vem, z name so tudi plivali pisatelji znanstvene fantastike, recimo ne vem, Orson Scott Card, Robert Silverberg, Robert Heinlein, tole so mi najljubši. Pa od tistih, bi rekel, normalnih pisateljev, se pravi mainstream pisateljev, bi rekel, da je največ vplival name James A. Michener, ki je napisal tisto knjigo, ki jo pač omenjam v tej novi knjigi, je napisal 4 knjige po imenu Zaliv, ki sem jih pogoltnil, vsaka od teh knjig je tam nekje okoli 500 strani, meni se zdi, da sem vse 4 prebral v malo več kot eno tedno. Brali ste že kot otrok, ali ste... Ja, kot otrok sem prebral celo knjižnico v svoji osnovni šoli, pa to v srednji šoli tudi, čeprav v srednji šoli sem že malo zmanjšal, pol pa ko sem hodil po zaporih, tamle sem tudi nekak po, ne vem, po pol knjižice, odvisno pač koliko dolgo je trajala kazna, ampak sem zelo velik bral. Dražen Petrović ali Luka Dončić? Dražen Petrović na prvom mestu. Pol pa Luka Dončić je zelo velik talent, ima mojo podporo, ampak pred Lukotom bi u vrstu mojega, bi rekel, drugega najboljšega igralca, Alena Iversona. Alan Iverson. Drugač pa navijam za Philadelphia 76ers in to je nekak, mi se zdi, naš najboljši igralec vseh časov, čeprav sta tu neki zraven tudi Charles Barkley pa Julius Irving, Dr. J. Začela sva z sklicevanjem na besedo greh in vseh izpeljankah iz te besede. Ne? Ja. A je o grehu dobro pisati ali je greh tudi dobro početi? Pa jaz nekak mislim, da je greh najboljš spovedati. Pri tem jaz nisem neki, uno, kako bi tole rekel, ne hodim v cerkev, pa to nisem religiozen, tako da bi šel na klasično spoved, pač
se ne vidim v tem. Jaz se spomnim takole, da napišem knjigo o svojih grehih in tole nekako spustim iz sebe in pol pa, ne vem, pol pa se počutim boljše. Jaz vam želim še veliko uspešnega pisanja o grehu, vam kot pisatelju, nam kot bralcem. Koliko greha boste še naredili, se boste odločili pa sami? Grehu ali koliko knjig o grehih bom napisal? Ker jaz grehu imam na zalogi, uno, tako da mi ni treba novih delati. Uno, če se gre za knjige, uno, lahko napišem še 5 knjig grehu. Ampak zdaj pa sem se malo umiril glede samih, početja samih grehov, ker ne vem, mi je že 49, sem malo prestar, da bi hodil po zaporih. Tako da skrajni čas, da se malo umirim. Pa razen tega, nekak velik tizga, kar sem jaz počel, je pač rezultat situacije, sem pač bil v takšnih situacijah, da sem mogel nekaj ukrenti. Zdaj pa mi ni treba. Živim na Danskem, imam dobro službo, pišem knjige, tudi od tega nekaj malo zaslužim. Malo slikam, uno, prodam kakšno sliko, uno, tako da mi res ni treba uno, delati novih grehov. Gospod Felix Plohar, hvala lepa za ta energičen in zanimiv pogovor. Hvala vam. In hvala vam za pozornost in nasvidenje v naslednji epizodi Beletrine v živo. Beletrina, uživo.